vasica Vrba, ki danes šteje nekaj več kot 50 hišnih številk, pa kar 3 spomeniki državnega pomena. Poleg bližnje cerkve svetega Marka in Prešernove rojstne hiše, ki jo lahko vidite v ozadju, je za spomenik državnega pomena razglašena tudi znamenita vaška lipa, ki se nahaja v centru vasi in mimo katere vas popeljemo v enem od prihodnih prispevkov. Tale doprsni kip, ki danes obiskovalce pozdravlja ob prihodu v vas, pa je bil v Vrbo umeščen ob 200-letnici pesnikovega rojstva. 3. december, rojstni dan Franceta Prešerna, danes v Sloveniji praznujemo kot ta veseli dan kulture, v občini Žirovnica pa je to tudi občinski praznik. Zdaj pa vas verjetno zanima, kako Prešernova rojstna hiša zgleda od blizu. Pa si poglejmo.